Pozdravljeni. Današnja družba ima skoraj vso svojo pozornost usmerjeno navzven. In to je z lahkoto vidno, če pogledamo malo okrog sebe in opazimo, da ljudje, torej družba, usmerja vso svojo energijo, ki jo ima, na stvari, ki so vidne navzven, s prostim očesom oziroma z našimi čutili. Torej, kar vidimo, slišimo, se dotikamo. In kaj to pomeni? Kaj pomeni, da je naša pozornost trenutno skoraj v celoti usmerjena v tisto, kar je vidno očem. To nakazuje na našo površinskost dojemanja sveta in na neke vrste blokado, torej nemoč ali pa strah pogledati v našo notranjost. Na nek način s tem pretiranim fokusom in pozornostjo na vzven si prikrivamo oziroma prikrivamo tisto, kar si še ne upamo pogledati v naši notranjosti. In se na nek način na vse pretege trudimo to našo notranjost, naše občutke, našo resnico prikriti, oviti, polepšati in na vse možne načine podaljšati to našo pot do naše notranjosti, kjer dejansko se nahajajo vsi tej zakladi, ki si jih v resnici želimo. In bolj, ko bo naša pozornost usmerjena navzven, dlje bomo pluli od naše resnice. Bolj, kot se imamo znotraj za manj vredne ali pa nespoštovane, bolj bomo to spoštovanje, vrednost, ugled iskali in celo gradili nekje tam od zunaj. In tam od zunaj se lahko jutri ali že danes vse podre. Če pa, ko se odločimo obrnemo to našo pozornost iz zunanjega sveta na naš notranji, takrat bodo stvari stekle. Vsak začetek je ponavadi težek, ampak kljub vsemu se izplača, kajti vse, kar vidimo od zunaj in predvsem kako dojemamo svet okrog nas, izhaja iz naše notranjosti. Če od zunaj še vedno iščemo srečo in je ne moremo najti oziroma rabimo za to srečo vedno znova in znova kupovati nove stvari, to samo kaže, da je naš notranji svet še neurejen oziroma kliče po pozornosti. Kajti sreča in vse ostale stvari oziroma počutja, ki jih iščemo tam od zunaj, so že v nas samih. In edino v nas samih so ta počutja,
večna in varna pred svetom, ki je okrog nas. Prej, ko si bomo upali obrniti našo pozornost iz zunaj navznoter, prej bomo dosegli tisto, kar si morda ne upamo dati, oziroma bomo še iskali morda celotno življenje. Torej, vsak začetek je na nek način težak. In vsak začetek se rodi v naši notranjosti. In prej, ko bomo začeli dojemati svet iz našega centra, iz naše notranjosti, prej bomo dosegli tisto, po čem hrepenimo. Hvala.